Dobrodošli v oddaji Navigator Caravaning. Oddaja Navigator Caravaning vam iz tedna v teden prinaša sveže novice iz sveta karavaninga in kampinga. Za vas potujemo in odkrivamo nove kraje, vas presenečamo ter nagrajujemo. Tudi v mesecu novembru lahko spremljate našo ekipo na potovanju z avtodomom po Hrvaški ter Bosni in Hercegovini, kjer smo obiskali morda vam še neznane, a prečudovite kraje. Vsako sredo ob 21. in nedeljo ob 18.30 uri na programu TV3 Medias.